Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v prvi septembrski izdaji naše informativne oddaje. Šolarji so se sprijaznili, nekateri celo razveselili vrnitev šolske klopi. Študentje pa se oklepajo še zadnjega prostega meseca. Dopusti se bližajo k koncu in počasi se vse vrača v stare tirnice. Da pa je prehod lažji, poskrbijo tudi koroške občine, ki v tem času praznujejo svoje praznike in nudijo pestre programe dogajanja. Kaj se je dogajalo v preteklem tednu, si oglejte v prihajajočih minutah, ko prihaja pregled koroških dogodkov. Okrog 175.700 osnovnošolcev in 75.000 dijakov je znova sedlo v šolske klopi, od tega je bilo približno 22.300 prvošolčkov. Na osnovnih šolah so učence pričakali ravnatelji in jim zaželeli dobrodošlico v novem šolskem letu. Mi smo jih obiskali na prvi osnovni šoli Slovengradec, kjer so nam učenci zaupali marsikaj zanimivega. Eni so bili veseli pričetka pouka, drugi pa malce manj. Ja. Zakaj se ti zdi fajn? Pač, ker bomo dobili novega učitla, pa nove stvari se bomo naučili. Imeli bomo matematiko, pa slovenščino. Kaj imaš? Fajn, ja. Ker se začne šola, pa se bomo veliko novega naučili. Aha. Meni se zdi super, zato ker se spet se s prijatelji srečamo. Je bilo malo dolg čas, ne? Ja. Mal je v redu, malo pa ne. Pač ocene v šoli niso fajn, drugače pa je šola fajn. A rad hodiš v šolo? Tak. Odvisno, kaj se učimo. Zaradi česa rad hodiš, zaradi česa pa ne? Rad hodim zaradi prijateljev, pa za matematiko pa angleščino, ker sta moja najljubša predmeta. A res? Fajn, tudi. Zakaj je fajn? Zato, ko lahko spet podolgem po počitnicah, se s prijatelji nisem nič videl. Neko posebno prevozno sredstvo vidim za v šolo? Ja, skiro. Zakaj pa tako moderno? Ker delaš na njim trike. Trike znaš delati? Ja. Res? Pa to se vedno v šolo pol skirojem pripelješ? Ja. Ja? Kako pa se ti zdi, kaj, ko je danes prvi šolski dan? Butas, to ni mi fajn šola. Niti fajn, zakaj pa ne? Ne vem, ko dobivamo domače naloge, pa se učimo. Jaz bi pa sem na skateparku. Ja, kaj pa se ti zdi, kaj bi pa lahko potem v življenju počel, če bi bil skos na skateparku? Znal se bi sem skirom furat. Pa nič drugega? Ja. A si predstavljaj, da še brat pa pisat potem ne bi znal? Ja, si predstavljam, ja. Kako pa bi bilo po tvoje? Ful čudno. A ne da? Po moje tudi navodil za skiro ne bi znal prebrati. Ja. Tako da je že dobro v šolo iti, ne? Ja. Meni je ful še šola prvi teden, ko nimamo nič naloge, pa tako. Učiteljica vse pokaže, malo enega novega sošolca smo dobili. Zelo mi je všeč, ker dobimo tudi novega učitla. Aha. Ja, pa novega sošolca. Kakšne pa so bile počitnice? Pač ful fajn je bilo, ko smo šli na morje. Pa obiskati mojo sestrično, pa bico, pa detka. Kaj misliš, če so se od to vse naučili? Fajn je bilo, ko sem bila na taboru. Jaz sem šla z družino trikrat na morje, prvo z babico, potem pa z družino pa z stricem. Potem sem pa še bila pri moje sestrični na počitnica. Potem so pa strašno hitro minile, kaj? Ja. Ful fajn je. Meni so bile všeč, pa veliko kaj smo počeli. Kaj pa najraje počnejo v šoli, oziroma kateri predmet imajo najraje? Pač športno. Matematiko. Zakaj pa matematiko? Pač, ko je fajn računati. Zakaj pa prav matematika? Ne vem samo. Sam všeč je? Ja. Ker je dober v njej. Kako? Ker je dober v njej. A, zato? Zakaj pa misliš, da je dober v njej? Pač najbrž se veliko uči, pa pri pouku tudi sodeluje. Kaj pa ti? Tudi. Tudi imaš rad matematiko? Ja, ali pa naravoslovje. Jaz imam pa najrajš matematiko pa slovenščino. Tudi matematiko. A se res morate za to, da je pri matematiki fajn veliko učiti? Ja. Jaz imam pa najraje likovno. Zakaj to?
Ker lepo rišem, pa se sprostim zravno. Matematika. O, zakaj pa? Računaš, pišeš, vse. Povej mi, ti, ki nimaš rad šole, kateri predmet pa, a je kak predmet, ki ga imaš tudi ti najraje? Ja. Športna vzgoja, verjetno. Ja. Ali je še kaj drugega? Pa matematika. A tudi, to se pravi, je vendarle koristno. Je. Matematika je najboljš. No, to je lepo slišati, kajti mnogi so prepričani, da je prav matematika velik bav-bav, a ni. Je pa prvi šolski dan tisti, ki naredi v družinah kar veliko stresa. Nekaj staršev je svoje otroke spremilo v šolo, videli pa smo tudi očka, ki si je kar sam oprtal sinu šolski nahrbtnik. Kaj pa prvi šolski dan pomeni za starše? Je malo, je tudi stresno, se mi zdi, da je prvi dan, no, pa že bo, no, mislim, da. Se kaj pripravljate doma na prvi šolski dan? Ja, malo smo se pripravljali, sigurno malo zvezke smo kupovali, pa da smo ovijali, pa malo znanje utredili zadnje dni, pa to, to. Kakšen pa se vam zdi strošek za šolanje otrok? Ja, je kar grobni strošek, no, če glede na naše plače, je to velik strošek, se mi zdi, da je. Se vam zdi, bi se lahko kaj spremenilo? Bi tudi bilo mogoče lahko kaj boljše, ja, sem zdaj kaj je zdaj vprašanje, no. Kaj bi se lahko. Vsi vemo, da bi moralo biti bolje, ne vemo pa kako to narediti, ne? Ja, se to je to, ja, kako to narediti, ja. Povej mi, kako se pa, kaj tebi zdi, da greš v šolo spet? Fajn. Ja, zakaj pa je fajn v šoli? Ja, ko sem, ko vidim spet moje sošolce. Pa kar, pa kar se ne, spet nekaj novega naučim. Kaj pa se najraje učiš? Matematiko. Matematiko? Zakaj pa matematiko? Ja, fajn mi je računati. A to je tvoj atek? A to se pravi, zdaj ti bo pa atek vsak dan torbo nosil v šolo? Ne. Samo danes si ga zadolžil? On sam se je naredil. Aha, očitno očka, ki želi svojemu otroku oduzeti breme, vsaj začasno. Nihče pa ne more česa oduzeti ravnateljici prve osnovne šole Slovengradec Zvonki Murko, ki tudi sama prvi šolski dan doživlja malce bolj stresno kot ostale dni. Ja, zagotovo. Vse nas malo črviči prejšnji dan v želocu. Otroci pravijo nekateri, da so slabo spali, polni pričakovanj. Mislim pa, da se jih kar večina veseli in radi pridejo k nam. Se vam zdi, da se je odnos učitelj-učenec skozi desetletja spremenil? Absolutno. V današnjem času mislim, da je to res en tak lep odnos. Ne morem govoriti ravno o nivoju prijateljskih odnosov, vendar odprt odnos. Prijazen ne pomeni to, da je popustljiv, odgovoren in spoštljiv odnos z vseh smeri. Tako učitelj do učenca, tako učenec do učitelja in tako do staršev, ki prihajajo k nam. Torej, vseh smeri poskušamo to etiko, te etiko in moralne vrednote vnašati v naše delo. In to je zelo pomembno, saj v šoli ne podajajo le znanja, ampak otroke tudi vzgajajo. In če bodo starši ter učitelji delali z roko v roki, bodo otroci za življenje seboj odnesli najboljšo popotnico. Prav to pa mora biti za vse najbolj pomembno. Zadnjo avgustovsko nedeljo je v Domu krajanov na Ljubečni potekalo 36. finale Zlate harmonike Ljubečne državnega prvenstva za diatonično harmoniko, kjer se je pomerilo 30 tekmovalcev v različnih starostnih kategorijah. Letos je skozi to tekmovanje zapihal svež veter z novim predsednikom organizacijskega odbora Robertom Gotarjem in generalnim sponzorjem podjetjem Mik Okna, ki se je z nagradami več kot izkazal. Absolutni zmagovalec je postal Jaka Plevnik iz Podplata. Zlata harmonika Ljubečne je sinonim za odlične harmonikarje, za dolgoletno tradicijo in za ljubezen do slovenske ljudske in narodno-zabavne glasbe. Organizatorji so s 36 uspešno izpeljanimi prireditvami dokazali, da vedo, kaj in kako se tem rečem streže in da vsi ostali lahko za njimi le kopirajo. Glavni organizatorji so vsa leta neumorni člani in članice Kulturno-umetniškega društva Ljubečna, ki so bili ob koncu 36. Zlate harmonike Ljubečne, ki je v sebi nosila kar nekaj novosti, zelo zadovoljni.
Ja, moram reči, da letos smo kar nekaj stvari spremenili. To je pa ta svež veter, Robi Goter, ki ga je prinesel in smo zelo zadovoljni. Tudi občinstvo, ne, tekmovalci so zadovoljni. Ravno mi je rekel en gospod, da je komisija odlično ocenila in podelila nagrade. In to je gospod iz Besnice, profesor, ki to pozna strokovno, ne samo ljubiteljsko. In to je največ, kar je lahko, da so vsi zadovoljni na koncu. Tudi, če si je mačken slabše zaigral, pa si dobil bronasto plaketo, moraš biti zadovoljen, ker si si to zaslužil, ne? Vse pohvale pa si je zaslužil tudi novi predsednik organizacijskega odbora, znani harmonikar Robert Goter, ki se je v to vlogo več kot uživel in ji posvetil izjemno veliko časa in energije. In rezultati niso izostali. Ja, zelo smo zadovoljni. Mislim, da smo izpeljali eno kakovostno prireditev, ki se je iz prejšnjih let zagotovo razlikovala. Imeli smo kvalitetno razstavo na osnovni šoli, potem imeli smo super voditeljico, super televizijo. Tako da moram reči, da smo aprila krepko zavihali rokave, da Lubečno spet postavimo tja, kamor sodi, to je na vrh, se pravi, prenovili smo mal internet stran, ki bo drugo leto mora priti nova, ki bo še boljša, odprli Facebook profil, poenotili prijavnice, uvedli priznanja, uvedli nove nagrade oziroma nove kategorije, nagrado za prvo, drugo, tretje mesto, a ne? Tako da veliko novosti je bilo. Ampak drugo leto pa bomo zadevo še na višji nivo dvignali. Težko pa bo na še višji nivo dvigniti generalnega sponzorja, Mik Okna, ki se je z nagradami več kot izkazal. Saj je bil nagrajen prav vsak tekmovalec. Organizatorji so na finalni prireditvi podelili zlate, srebrne in bronaste plakete, plaketo Avgusta Stanka, nagrado občinstva, pokal za absolutnega zmagovalca, prvič letos pa tudi bogate praktične nagrade, ki jih je prispeval generalni sponzor podjetje Mik Okna. Letošnja novost je bila tudi, da so razglasili in nagradili prvo, drugo in tretje mesto znotraj posameznih kategorij. Razen z Mikovimi okvirji okvirjenih plaket so najboljši v svoji kategoriji dobili tudi Mikove energijske ploščice. Zmagovalca prvih dveh starostnih skupin pa bosta prihodnje leto z Mikovo karavano otroškega smeha počitnikovala en teden na morju. Ja, to pa moram povedati, da smo z gospodom Franci Pribrško prijatelja in ker smo v rotarijskih klubih. In preko Rotary Slovenije smo se večkrat srečevala. Ko sem jaz bil predsednik Rotary kluba Velenje, je bil on moj, kak bi rekel, nadrejeni, tako. No in na tak način smo se spoznala in je tudi Franci videl, da če se tudi jaz lotim neke stvari, da se lotim orng, in sem vesel, da je podjetje Mik Celje, Okno Celje prepoznalo to priložnost in ne nazadnje, glede na to, da je res v neposrednji bližini Lubečne, a ne, je res tak, bom rekel, se zadeva res poklopla. Se pravi, zadovoljni na vseh ravneh? Seveda, zadovoljni na vseh ravneh, ampak predvsem z veliko energije za naslednjo leto. In hvala lepa tudi vaši televizije, ki je to res super posnela in jaz moram povedati, da ste res super voditeljica in da z vami ure švignejo kot minute. In te ure, ki so menda švignile kot minute, je v revijalnem delu spremljal tudi glavni direktor in lastnik podjetja Mik Okna, Franci Pliberšek. K projektu Zlate harmonike se je naše podjetje odločilo prvič po nagovoru mojega prijatelja Roberta Gotarja, ki je prevzel to vodenje, probo nesti svežine, kot smo se dogovorili tudi za vašo televizijo, se ta bodarja, da probamo narediti nekaj novega, vnesti v to zlato harmoniko. Za prvič mislim, da je lepo nam uspelo in se verjamem, da tudi vse skupaj se je dvignilo na malo višji nivo. Tudi nagrade smo podelili, ki so bogate, bile prvič v zgodovini zlate harmonike, ko smo danes slišali. Predvsem pa je pomembno, da delamo za otroke, da jih spodbujamo k njihovi kreativnosti, da jih potegnemo z ulice in da zaskrbimo za našo lepšo prihodnost. In odlične glasbene temelje za prihodnost imajo vsi, ki so nastopili v finalu Zlate harmonike Ljubečne, posebej pa zmagovalci. Občinstvo je za svojega favorita izbralo Tjašo Lesjak iz Velenja. Štiričlanska komisija, Janez Lekše, Primož Kelenc, Zmago Štih in predsednik Tomaž Guček pa je odločila, da si je plaketo Avgusta Stanka, ki jo je izročil njegov vnuk Rok Pesek, priigrala Tanja Podkrižnik z Ljubnega ob Savinji.
Absolutni zmagovalec Zlate harmonike Ljubečne 2016 pa je postal Jaka Plevnik iz Podplata, ki je v roke prejel ogromen pokal in pa odlično Mikovo nagrado Mikrovent sistem. Meni pomeni zelo veliko, kaj ti to je dokaz mojega trdega dela skozi vse leto. Tako da super. Zakaj si se pa sploh odločil, da se boš posvetil ravno temu inštrumentu? Pa ne vem. Zelo rad sem že od otroštva. Še bil čisto mali, sem poslušal te ansamble Lojzeta Slaka, Avsenika. In pol s tem sem tudi začel igrati harmoniko. Kaj si želiš doseči pri igranju? Ja, mislim, da sem zdaj le dosegel, kar sem imel za dosežt. Za naprej pa bomo še videli. S čim pa so zmagovalci prepričali strokovno komisijo? Prav gotovo kvaliteta njihove izvedbe. Moram pa reči, da če gledamo Ljubečno kot res strogo sito, se pravi, tekmovanja potekajo v, to so predtekmovanja, potem dve polfinali in finale, to verjetno od komisije, pravzaprav to obljubla, res bom tako olimpijsko izrazil, tekmo na visokem nivoju in danes smo to prav sigurno, prav gotovo doživeli. In ravno to je cilj, ki je prepričal tudi glavnega sponzorja. Pomembno ni samo nagrade, pomembno je, da to delamo za srca, za ljubeznijo, v podporu kulture. Naše podjetje je že dolgo časa velik podpornik kulture, imeli smo preko 150 razstav in te dogodki, kot pravimo, bomo probali tudi zlato harmoniko, ki je bil za nas izziv, spraviti na pota, kjer ta harmonika Freitonalca sodi. In zato gredo organizatorji tudi prihodnje leto naprej z isto ekipo. Obiskovalci so letos doživeli veliko lepih glasbenih trenutkov, ogledali so si lahko zanimivo razstavo harmonik in drugih stvari, ki jih glasbeniki potrebujejo. Oder pa je krasila tudi originalna harmonika Avgusta Stanka. V mesecu januarju pa bodo na tiskovni konferenci za 37. Zlato harmoniko Ljubečne izžrebali še nagrajenca izmed unovčenih bonov, ki jih je podaril Mik. Dobil pa bo Mikov Mikrovent. Zlata harmonika Ljubečne se je letos torej res še pozlatila in za njeno prihodnost se prav gotovo ni bati. Na 15. ravenskih dneh je bil zadnji avgustovski petek rezerviran za odlično zabavo, namenjeno vsem generacijam. Po uvodnem ogrevanju koroških glasbenih skupin je obiskovalce, zbralo se jih je res izjemno veliko število, popolnoma prevzela legendarna sarajevska skupina Plavi orkester, ki je na Koroško prišla po dolgem času. Nostalgija, krati pa divja zabava, tako nista pustili nikogar ravnodušnega. Organizatorji ravenskih dni 2016 so si za letošnje leto zadali velik cilj. Pripraviti zabaven, kaj zabaven, veličasten konec tedna, ki si ga bodo vsi prisotni še dolgo zapomnili. Hkrati pa so želeli zadovoljiti glasbeni okus različnih generacij. In z osrednjimi glasbenimi gosti, legendarnim Plavim orkestrom, jim je to zagotovo uspelo. Pri izbiri, se pravi, bendov smo pač gledali na to prvo, da je nekaj koroškega, ne? Tudi prima bend in meldalci korošci. Plavi orkester pa predvsem zato, ker dejansko niso bili na Koroškem že, ne vem, nekje verjetno 15 let in pa ne tudi na Koroškem, v bližnji okolici, že zelo dolgo ni bo in je pač sem zdaj nam smiselna poteza, pač, da jih pripeljemo na Koroško, da pač ljudje verjetno si želijo jih videti, sploh po takem dolgem cajtu. Petkov večer so v srednjem šotoru, ki je bil središče zabavnega dogajanja, otvorili mladi, a obetavni koroški glasbeniki zbranjo skupino Meltdown. V redu je bo, vse je v redu. Ja, danes smo prvič, ja tole. Drač bomo pa se potrudili, da mu še da sem prišli. Kaj pa to, da recimo ste, če lahko rečemo, pred skupina Plavem orkestro? Ja, super je, no, zdaj bomo jih počakali tole, pa monoreli, no, zdaj vete, fešta. Na to je na oder stopila še ena koroška skupina in sicer Prima Band, ki so prav tako kot številni drugi pohvalili pestre poletne prireditve na Ravnah. Ja, uživamo v tem, kar delamo. Veseli nas, da nas ljudje pokličejo, da nas želijo slišati, tako da mi smo zadovoljni. Ravenski dnevi so kot vedno ena krasna izkušnja in zelo, zelo, zelo radi igramo v svojem domačem mestu. Kaj pa jim pomeni igrati pred velikim Plavim orkestrom? To je zagotovo neka čast, nek ponos. Čeprav smo bili že pred skupina tudi, ne vem, vsem ostalim velikim bendom, ampak Plavi orkester je na sceni že 20-30 let. Tako da je tudi to za nas nekaj posebnega, no, in si to štejemo v čast. In potem
trenutek večera, ki ga je v in pred šotorom čakalo približno 3000 ljudi. Na Koroško so po zelo dolgem času prišli tudi zelo popularna legendarna skupina Plavi orkestar in njihov pevec Saša Lošić nam je zaupal, da so se tega koncerta zelo veselili. Saj smo Korošci menda zelo hvaležna in dobra publika. Verjamem, da jih ne bomo razočarali. Kakšna je torej slovenska publika? Dobronamerna, kako bi rekel, neiskvarjena i dobrosrčna. Tako se meni zdi. Jaz imam rad Slovenijo i to je verjetno subjektivan odnos. Pa ne samo, da smo Korošci in Slovenci nasploh hvaležna publika, Saša Lošić pravi, da se med nami počutijo čisto kot stari prijatelji. Pa, uvijek smo se dobro osjećali na Koroškem, zato jer su ljudi nekako iskreni, emotivni i uvijek je bila dobra reakcija, što je posebno nama bilo važno u trenucima kada smo počinjali karijeru negdje sredini 80-ih godina. Sad smo već neki stari znanci, stari prijatelji sa Koroško publiko i nadam se da će večerašnji koncert biti, kako vidim kako smo dolazili kroz publiku, vidim da je oduševljenje zaista veliko i zahvalan sam na tome u ime cijelog benda. Temu primjeren pa je bio tudi glazbeni repertoar, ki su ga pripravili za koncert. Pripremili smo hitove. Nismo željeli da puno da pravimo neki repertoar, u stvari playlistu koja bi bila zahtevna u taj pozni čas, tako da ćemo svirati hitove sa posebnim naglasom na pjesme koje imaju radi u Sloveniji. A to su pjesme od rođena do rođendana, recimo Kad ti ljubav ime prozove, bolje biti pije nego stari, tako dalje. Verjetno pa je bil tudi to razlog, da se je publika v tem večeru popolnoma sprostila ter prepustila starim jugorok ritmom. Nekaj vtisov so obiskovalci z nami delili kmalu po začetku nastopa Plavega orkestra. Super je. Zakaj? Ja, ker so zanimivi ansambli. Kaj je bilo tisto odločilno, da ste prišli dan sem na Gaudo? Ja, pač zelo zanimive pesme vaje. Plavi orkestr torej? Seveda, pa vsi skup, vse skupine. Se vredo ravnski dnevi torej? Seveda. Zdi se nam, ja. Fajn. Čudovito, bombastično. 1A, prva liga, 1, 2, 3, 4, 5. Asinoar, kaj vas je pritegnalo dan sem? Meduza. A pa Plavi orkestar? Na drugom mjestu je sam... A misliš Modri orkestar? Na trećem mjestu je japonska pesma. Ja će bo ven kako pesmu odigrali, pol pa tudi morda oni, ja. Ja, v redu, super je. Kaj je bilo odločilno, da ste prišli dan sem? Punca. Aha, kaj pa Plavi orkestar? V redu. Ja, super je. Kaj nostalgije? Malo, malo je, jo. Punce, vidim, da ste dobre volje. Poglepovejte, kak se vam zdi? Odlično! A? Odlično! Plavi orkestar! A, se pravi, da so oni ta glavni, da ste vi prišli sem? Točno, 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 točno! Aj kaj nostalgije? Vedno, vedno! Zakaj to so... To je moja generacija! Moja generacija! Ja, pač letos je prvič, da je plač Plavi orkestar, ali? Tako da, ovaj ti, ovaj ja. Ni slab. Fajn je. Ravnički so top. Vsako leto pridemo. Tako da, bolje je biti pija nego star. Kako bi se večer sploh lahko lepše zaključil kot s pohvalami organizatorjem in nastopajočim ter prijetnim počutjem in z dobro voljo naelektrenim vzdušjem? Včasih res slika pove ne le več kot 1000 besed, temveč preprosto vse.
Med prireditve 61. Koroškega turističnega tedna v Črni so organizatorji Športno društvo ljubiteljev starodobnih vozil Koroške, Črna na Koroškem, tudi letos uvrstili mednarodno srečanje starodobnih vozil, letos že 14. za povrstjo. Dobre volje in razigranosti obiskovalcev ni uspelo pokvariti niti deževnim oblakom, ki so se zadnji dan turističnega tedna spustili na Črno. Za prave navdušence je vsako vreme pravo vreme. Že 14 let za povrstjo zavzeti člani Društva ljubiteljev starodobnih vozil Črna organizirajo zanimivo in vedno dobro obiskano mednarodno srečanje starodobnikov. Tako se tudi letos niso izneverili tradiciji. Namen tega srečanja je predvsem druženje ljubiteljev starodobnih vozil. Prihajajo vseh krajev, tudi iz tujine. Čakamo samo, da bo lepo vreme, pa da vse mine brez problema. Marsikdo bi v pogledu na številne stare, a že na oko zanimive in atraktivne avtomobile in motorje ocenil, da gre za nič vredne starine, a lastniki teh starodobnikov imajo svoje avtomobile in motorje srčno radi. Jih spoštujejo in cenijo. Ljubitelj starodobnih vozil, to može biti že po duši. Ohranjanje kulturno-tehnične dediščine, na tem delamo predvsem pa, da najdemo kako staro stvar, jo obnovimo, ohranimo in da ostane naprej taka, kot je. Kljub bolj ali manj ustaljenemu programu prireditve pa smo bili letos priča vsaj eni novosti. Letos so se tega srečanja starodobnikov prvič udeležili tudi kolesarji z zelo starimi kolesi in to priložnost smo izkoristili tudi sami, da smo se malo popeljali in videli, da to kolo kljub starosti res zelo dobro teče. Ja, zares je lepo teklo, ampak verjetno bi tekle tudi solze, če bi se vozilu kaj zgodilo, saj gre za resnično starino. Tako verjetno tudi vprašanje pred startom, ali znam voziti kolo, ni bilo zgolj slučaj. Kot tudi ne obisk kolesarjev prireditve v Črni. Mi smo se pripeljali iz Gorne Savinjske doline z starodobnim kolesom vzhodno-nemški Mifa iz leta 1932. Kolesarili smo celo noč pa celo jutro. Ja. Odkot pa pravzaprav izvira ta vaša ljubezen do teh starih vozil? Ta ljubezen izvira, ker smo se na Goltek spoznali iz društva, iz Škofje Loke, rotari, kolesarjenje in smučanje po starim, pa sem šel parkat na smučanje po tujini in pri nas, potem pa poleti sem me še povzeli zraven na kolesarjenje po tujini in pri nas, pa sem se tako navdušil do starih koles. Pa še imam en star avto tu doma, pa so mi kolesa najbolj pri srcu, ker z njim je nepopisno doživetje. Kolesar pa je dokazal, da nima rad le svojega kolesa, ampak je bil zelo ljubezniv tudi do dam, ki so se želele popeljati z njim. Skupne panoramske vožnje mu ni odrekla niti črnjanska županja. Je bilo prav prijetno. Včasih smo se vozili tako, danes mogoče to ni čisto več običajno, vendar je zelo lepo, da se ta tradicija tukaj vsako leto v okviru turističnega tedna vzdržuje. Ta dva kolesarja sta prikolesarila iz Savinjske, iz Logarske doline in lahko rečem, da sta kar popestrila današnjo dogajanje tukaj, kot tudi vsi ostali, ki so svoje lepotce pripeljali sem in ki vzdržujejo to tehniško dediščino in lahko rečem, da vsa zahvala Franco Golobo, ki skrbi za društvo starodobnikov oziroma ljubiteljev starodobnih vozil in vsako leto pripelje veliko število ljudi sem in res pokažejo, kako res vzdržujejo ta vozila, pa ne nazadnje, koliko jim ta vozila tudi pomenijo. Med udeleženci pa je bilo, kot vedno, največ avtomobilistov. Z nekaterimi smo poklepetali, še preden so se svojimi jeklenimi ljubljenci podali na igrišče Pristava, kjer jih je čakala spretnostna vožnja. Starodobnik je Impala, ameriško avto, letni košnjo 60. Kupil sem ga pred 3 meseci, uvoz normalni iz Amerike. Kaj bi rekel, tak avto je, to je 5-7 motor, tako kot ameriški avtomobili, skoraj 300 konjo. In gledajte, malo še treba na njem narediti, do konca dodelati in to je to. Vas tudi sicer navdušujejo stari avtomobili? Ja, že od nekdaj, prej sem imel neke druge evropske avtomobile, zdaj sem pač, lansko leto sem še imel enega ameriška, tudi Firemonta, Forda, zdaj sem pa se presedlal, ker Chevroleti so mi od nekdaj že dobri avtomobili in to in pač tako davče prišlo, da sem kupil ta avto.
Kot vidite, to je Mercedes S170, letnik pa je 1950, tako da je malo starejši od voznika. Zbiram motorje, pa imam tudi nekaj starodobnikov. To sem imel pa malo sreče, kaj je nekdo prodajal, jaz sem bil pa kar dost blizu zraven vsega in denarja in na pravem mesto, pravem času. To je tak za svojo dušo, to moraš imeti rad, drugače nimaš. In pa zdaj se v novejšem času pojavljajo tudi kakaj ohceti, pač malo drugače pride in so zelo zadovoljni s takim slovom. Pa gospo menda peljete tudi na kavo, je rekla. Ja, to pa po želi, ker sem jaz veliko v garažah in potem moram včasih se malo odkupiti, pa je to, da je važno na kavo. Pa s tem, da imam tudi nekaj hitrejših avtomobilov, tu pa se vozi tak, da lahko tudi vidi malo rože na oknih in pa zavese, kar ženske rade gledajo ob cesti. Iz Trbonje sem prišel, avto je pa Ford Escort 74-letnik, prva roka, novega smo kupili in tako da še stalno pri nas. To je na srcu zrasto in to bo pri nas ostal. Tudi za ben denar ga ne bi dal. Se pravi, da se vam zdi vredno vsega denarja, recimo, ki ga v starodobnik verjetno je potrebno vlagati? Ja, je. To jaz bi dal natrav njega vse, samo da ne laufa. In je tudi še original, vse motor, vse je še originalno, ni še nič kaj predelano. Takšna predanost, strast in ljubezen, kot jo ljubitelji starodobnih vozil gojijo do svojih avtomobilov, motorjev ter koles, je zares vredna občudovanja in tudi posnemanja. Pa nič hudega, če niste lastnik kakšnega oldtimerja. Važen je pravilen odnos. In tega lahko gojimo tudi le do vsakodnevnih opravkov, sočloveka, narave oziroma sveta nasploh. Poskusite se nasmehniti in okolica vam bo nasmeh vrnila. Morda celo iz kakšnega starodobnika. Na Ravnah so v okviru Ravenskih dni pripravili tudi drugi festival v kuhanju Rpičevega zosa, kar bi se po slovarju slovenskega knjižnega jezika imenovalo Festival krompirjeve omake. A če bi dejali tako, nihče ne bi vedel, zakaj pravzaprav gre. Tako pa so vsi vedeli, kaj morajo kuhati, ob tem pa so še ugotovili, da občina Ravne pravzaprav sploh ni v zosu. Ponekod kuhajo golaš, drugod bograč, na Ravnah pa so že drugo leto zapored v času Ravenskih dnevov kuhali rpičev zos ali v knjižnem jeziku krompirjevo omako. No, priznati moramo, da se koroški izraz bolje sliši. Kuhali so v Partizanski ulici in zato so imeli na predpasnikih tudi rdečo zvezdo. Odkot pa ideja za zos? Tale naša Partizanska ulica je bila zmeraj polna. Tule se je vse dogajalo, vse si dobo, ni bilo treba nikamor iti iskati. In veliko ljudi se je sprehajalo po ulici. In tale festival je namenjen predvsem druženju ljudi in med dišavami rpičevega zosa. Koliko ekip je letos? Letos so 4 ekipe, prav tako kot lansko leto. Seveda zaželjeno je še več ekip, tako da če se komu zdi, da bi se nam pridružil, lepo vabljeni naslednjo leto. Je pogoj, da je ekipa izraven? Ne, sploh ni pogoj, ne? Ker gre za namen druženja, še bolj zanimivo, več izkušenj. Ne? Kakšne pa imajo napotke, katerih pravil se morajo držati? Krompir dobijo od nas, vse skupine, drugač pa vsaka skupina mora imeti svojo skrivno sestavino, s katero izboljša in da pečat svojemu zosu. In te skrivne sestavine so očitno res bile skrivne. Saj smo od kuharjev težko izvlekli informacije o njih. Ja, meni, da bo nastal rpičev zos. Ja, sicer točno recepture še ne poznam, ampak glede na to, da ženske vodijo ekipo, mislim, da bo vse pod kontrolo. Aha, se pravi, vi ste samo kaj pomočnik kuharski? Fizični radnik, ja. Ja. A gospe vedo, kakšne sestavine imate vse danes tukaj? Kakšne sestavine? Razen krompirja. Ja, vegeta, ne, pol je... Vegeta pa ni. Ja, malo vegeta je. Rdeča paprika je zravno, lovorov list, sol. Žitrajka, ja, timjan, ja, še zraven. To je to. To. Pa kumrce, ja. Pa na koncu lahko so rebrce pečene. Kot priloga zraven boje pa cupanke ali flike po koroško, ne, z grumpi
in še kuhano svinjsko meso. Tako so včasih jedli. Ja. To je neobvezno, ampak vsak to zelo z veseljem vzame. Ja. Vidim, da ste se dobro pripravili. Ja, smo se pripravili, ja. Mislite zmagati ali kako? Ja, sigurno. Samo včasih pa zmaga politika, veste, to je pa škoda. Se imate politika v svojih vrstah? Ja. Zato imate politika v svojih vrstah? Ja. Mogoče pa res, da... Še vedla, nisem. A bo mogoče kaj političnega lobiranja za zmago? Ne, jaz mislim, da ne. Jaz upam, da bo to kar normalen ZOS, ne političen. Ja. Ker političen bi bil malo ostrejši, se mi zdi. Ja, bolj pikanten bi bil, ja. Čeprav imamo hrentan zraven. Ma, imate politiko in hren, to je že dvojna pikantnost. Tako. Vidim, da močno diskutirate. Kakšen načrt imate? Načrt je tak, da bomo spet prvi teko smo bili lani. Zdaj imamo miks sistem, dva čečov je, dve gospe iz Javornika, to pomeni miks čeč-jav, čeč-jav. Ste že skoraj mednarodni. Ja, veliko nastopamo, ko veliko kuhamo, tudi sam veliko kuhamo, ko, a ne, predvsem doma. A morate ali je prostovoljno? Ja, prostovoljno, to je moj hobi. Mislim, ste rekli, prostovoljni mus. Prisiliti me pa res dobedne more. Upam, no, v tej državi, dokaj nem živ dobedni. A ne? Povejte mi, menda mora vsaka ekipa imeti neko skrivno sestavino. Jo, imam. Imam, vam bom pokazal, samo ne izdat. To gre v ZOS? Malo ZOS, malo mene. Ja. V ZOS pa tudi? Ta, kaj takega nima dobena ekipa. To je nemogoče, da imajo kaj tak. Zanima me, kakšna je pa skrivna sestavina v tej ekipi? Ja, oni tam prisluškujejo. Se nimajo. Jaz bom rekel, glavna sestavina je krompir. Za naprej pa ne smem povedati. Jaz vam bom povedal tek... je, ne smem povedati, res. To še doma moja, ne ve. Dodatki so lahko pa murke, lahko so bučke, lahko so hrenuke, lahko je govedina, lahko je so klobase, zdaj pač kak se kjer iznajde, a ne? In koliko dodatkov? Številčno te ima? Ja, jaz med dvama imela tri dodatke. Aha. Tri dodatke, pa ZOS. Nekaj smo torej le izvedeli, a temperatura je rasla iz minute v minuto. In to ne le zaradi sonca in grelnih plošč, ampak zaradi tekmovalnega adrenalina, ki je naraščal. A se meni zdi, da se vi malo prepirate tukaj? Ne, mi se imamo super! Kdo bo zmagal? Ja, mi sigurno, kdo bo drug. Ja, ker on je rekel, da najboljši ZOS v Ravnah na Koroškem kuhajo moški, mi smo pa povedali, da najboljši ZOS v Sloveniji kuhajo babe. Damjan, kaj slišimo? Ja, kaj slišimo tam, ki so sedli? Ja, jaz pač pravim, to je znano splošno, ne, da najboljši kuhari so itak moški, a ne. Vse ženske so za v kuhno, ampak bolj za tiste, bi rekel, standardne stvari, restanar, pizza, goveja, župa. Kar se pa specialitet tiče, ne, smo pa mi moški profesionalci, to je pa enkrat ena, a ne. In Rupičev ZOS je posebna? Ja, posebna specialiteta, ker to niso navadni krompirje Rupičevi ZOS, ampak so z dodatki. A ne? Zdaj, kaj bo kjer je dodal? Zdaj vam bom tek povedal, ne, kako bojo oni tekmovali z mano, naprimer, čim ti noža nimajo pravega za Rupičev lupiti. Potek, da to vse pove. A ne? In ženske reče, jaz smo pa doma pozabili. Ja. Redo, ne? Gremo preveriti. Gospe, smo slišali, da nimate menda niti noža pravega za krompir lupi. Mamo, pokaži ga, mamo. Damjan, ti pa lažeš. On samo laže. To ni lepo od njega. Ja. Sam da bi nas unečdel, sam se ne damo. Ne. Jes posodo. Jes njim ga posodo. A vidite kaj, povejte mu, da dobro, da je blizu cirku, da všel spovedi, ko še kuaže. Mislim, da smo čisto zmedeni zdaj postali. Kaj pa imate za kakšen, smo slišali, da morate imeti neko skrivno sestavino. Meni lahko poveste, ne bom povedala drugim. Ne, ne povemo, nič prej, ko polko bo ZOS kuhan, ker bomo hotle, da utrofte, kaj je skrivna sestavina. A do tja je preteklo še kar nekaj časa. Dva občinska svetnika sta dokazala, da je složnost v občini Ravne velika. Sploh, ko so blizu ZOS-a. Kajti najprej je SD-jev Jani Prednik pomagal Marjani Kamnik z liste Tomaža Rožena. Potem pa je Kamnikova pomoč Predniku seveda, kot se tudi spodobi, vrnila. A žal tudi ta obojestranska pomoč nobeni izmed njunih ekip ni prinesla zmage, saj se je uresničila napoved predsednika četrtne skupnosti Čečovje Marjana Kokala. Zaželite jim srečo, no, k prvim utekmi.
in je zmagala njegova ekipa, ki pa si je prestol delila z ekipo Damjana Ziha. Politika torej ni pomagala, kar je dobro, saj tako ZOS ni imel grenkega priokusa in v občini Ravne so lahko mirni, kajti očitno niso v takšnem ZOSu, kot je naša ljuba domovina Slovenija. Kuharjev, ki bi slovenski ZOS naredili užitnega za nas, državljane, pa očitno nimamo. Zato pa je bilo na Ravnah toliko bolj fajn. Županja občine Črna na Koroškem, Romana Lesjak, je v letošnji Koroški turistični teden vključila nov zanimiv dogodek, imenovan predstavitev takšajtnih. S tem nazivom so organizatorji poimenovali doktorje znanosti, ki izvirajo iz občine Črna. V kraju so izjemno ponosni, da jih lahko naštejejo kar 12 z različnih področjih delovanja, zato so jim z veseljem prisluhnili vsi zbrani na ploščadi pred kulturnim domom. S takšajtnimi na Koroškem, če morda kdo še ne ve, poimenujemo oziroma označimo pametne ali bistre ljudi. V Črni pa so letos na pobudo županje pod naslovom Predstavitev takšajtnih pripravili prireditev, kjer so lahko obiskovalci spoznali nekatere izmed doktorjev, ki izvirajo iz domače občine. Zdi se mi pomembno, da ljudem priznavamo zasluge na vseh področjih njihovega življenja in tako kot je treba se truditi na športnem področju, tako se je treba truditi v znanosti. Zbrali smo seznam vseh doktorjev, ki jih imamo in izvirajo iz Črne, teh je kar 12, kar se mi zdi kar velika številka glede na število prebivalcev in izredno pomembno se mi zdi dati priznanje vsem tistim, ki so dosegli veliko na svojem poklicnem, na svoji poklicni poti in to, da so morali zelo garati, da so do tega prišli, je vsekakor jasno. Zato se mi zdi pač prav, da jim Črjani izkažemo pozornost in odslej naprej bomo temu seznamu dodajali nova imena, ker verjamem, da jih bo še več. In naslednje leto bomo mogoče to umestili v kak drug dogodek. Se mi je zdelo pa danes vseeno kar posrečeno, da je bilo tukaj v okviru podelitve športnika, ker tudi športniki morajo za svoje uspehe, če želijo biti seveda vrhunski, zelo garati. Ker je bil dogodek v okviru turističnega tedna in s tem ravno v času, ko se večina odpravi na zaslužen letni dopust, so se predstavitve takšajtnih udeležili 4 od skupno 12 črnjanskih doktorjev. Vsak izmed njih je strokovnjak na svojem področju in vsak ima svojo zgodbo. V osnovi sem ginekologinja pa porodničarka, ampak sem hkrati končala to evropsko specializacijo iz spolne medicine, tako da v bistvu se ukvarjam z spolnimi motnjami, predvsem zdravimi spolne motnje pri ženskah, ampak to moraš itak delati s parom. Sem pa v bistvu pionirka, kar se tiče tega v Sloveniji, ker sem edina zdravnica, ki med pregledom ugotovim potrebe za nadaljno terapijo. Ker dejansko so se do zdaj ukvarjali s tem samo psihiatri, pa kakšni psihologi, ampak to je v bistvu na področju bolj, kar se tiče psihoterapije. Jaz sem bil metalurg. Od malih nog, kar sem povedal prej, sem tudi kot metalurg začel delati in kot metalurg si se na višjem položaju končal. In tudi se dela, magistrsko delo in
dizertacija sveza za metalurgijo, magistrsko delo bolj za odzračenje metalurgije, vpliva dela rudnika Mežica na okolje, medtem ko pa dizertacija pa čisto kemija in fizika v procesu metalurgije. Ja, jaz delam na področju migracije, na selitev ljudi in preučujem, kako se ljudje odločajo, v katero če se bojo selili v drugo državo in kam bi se selili, kaj vplivajo na te odločitev. In sem delala raziskavo pravzaprav med študenti v Indiji, sem bila tam večkrat v času doktorskega študija in tudi potem, da sem spraševala njih, kako se odločajo, je družina pomembna, bi radi šli da bi šli v tujino ali da bi radi ostali doma, kako bi se odločili, da bi šli na primer v Evropo, na mesto v Ameriko. To je bilo zelo zanimivo praktično delo, ko sem imela v času doktorskega študija. Zdaj se pokvarjam bolj z ljudmi, ki živijo. Zaposlena sem v Švici, v Bazlu in delam intervjuje predvsem z in tudi večje anketne raziskave med visoko izobraženimi migranti, ki živijo v Švici. Se pravi, jaz sem etnolog, kulturni in socialni antropolog, ki sem tekom svojega študija se usmeril pretežno v historično antropologijo. Gre za eno vejo etnologije, ki je pri nas morda nekoliko manj razvita, vendar je predvsem v nemško govorečem svetu in anglosaksonskem svetu sta neki dva taka temeljni šoli, iz katerih se potem tukaj na slovenskem črpamo in iz ene in iz druge. No, sama specializacija moja je šla potem v smer plesne kulture, se pravi, bomo rekli, historičnega vidika te plesne kulture, kar pa obsega vse prej kot pa samo vprašanje, kaj so ljudje plesali, ampak tiste razno razne oblike vedenskih ozorcev, konstruktov, ki so se tako rekoč konstruirali na telo, se pravi, kaj pomeni plesati, kako so dojemali ples, kako so dojemali lastno telo, kako so dojemali plesalci seksualnost, kako so konstruirali svoj prostor, v katerem so se gibali na različne načine osvetliti in v njem tudi kaj ugotoviti. Glede na to, da je v današnjem času zelo aktualno vprašanje zaposljivosti oziroma bolje rečeno nezaposljivosti, ki ne prizanaša niti visoko izobraženim, se vprašanje, koliko doktorat posamezniku lahko koristi na njegovi poklicni poti, ponuja kar samo. Nekaj, imel sem že prej vodilne funkcije, sploh po diplome, tako da mi je praktično bilo to obdelo, vse sem napravil obdelo, sem imel pa še kar precej. Od direktora topilnice do člana KP rudnika Mežica, tako da mi to ni kaj posebej koristilo pri položaju. So pa povabljeni kljub temu, da se jih je prireditve udeležila le tretjina, pozdravili to novo zanimivo srečanje, za katerega se že sedaj nadejajo, da bo postalo tradicionalno. Ja, mislim, da je super. Mislim, da je to res Romana ima dobre ideje. Ker res se počuti, mislim, to je ideja, da se počutiš bolj povezanega z Črno na tak način, da se cenijo ne samo športniki, kar se mi zdi, da je v Črni res zelo cenjeno, da se vedno poudarja, kako so dobri športniki, ampak tudi druga področja, da se tudi znanost omeni. In mislim, da je tudi, zdaj sem spoznala ostale, ko so tudi imajo doktorati, ker prej nisem vedela, pa mi je zanimivo, bi bilo dobro, da bi bilo jih še več. Ob dejstvu, da imajo vsi udeleženci doktorate že nekaj časa, jih je verjetno vsaj domači Črni že kdo kdaj ocenil za kšajtne. A sedaj jim je ta naziv županja tudi uradno podelila. Se zato počutijo kaj drugače? Ja, jaz pravim, da Črjani smo kšajtni. Če je nas štole 12 ali kje, pa smo Črjani smo kšajt. No pa še dva smo pa še iz iste familije, bo pa tako vete, tisti smo še pa posebi. Ne vem, no, mislim, nič posebnega. Se mi zdi, da itak s tem, ko sniš črne, že itak izstopamo. Pa so Črnjanke in Črnjani res posebni. Posebni v svojih zamislih, izvedbah dogodkov in prireditev ter obiskanostjo leteh. Da bi le ostali zvesti sebi in tej tradiciji. Tudi med letom vse do začetka 62. Koroškega turističnega tedna. Turistično društvo Slovenjgradec je eno aktivnejših društev v slovenjgraški občini. In ker je nastopil september, se bližajo tradicionalni dogodki, ki jih to društvo pripravlja vsako jesen. Letos jih bo še nekaj več kot sicer in med njimi bodo zelo zanimivi. Zato je dobro, da izveste, kaj vse boste lahko doživeli, če se boste odzvali po vabilu Turističnega društva Slovenjgradec. Vsako leto ob tem času se začnejo jesenske aktivnosti Turističnega društva Slovenjgradec, ki bodo letos še obsežnejše, kot so bile prejšnja leta.
V mesecu septembru, zdaj prvo soboto v septembru, 3. septembra, organiziramo naš tradicionalni plešivški pohod, pohod po gozdovih Plešivca, po Soteski kaštel. Naslednji vikend v septembru pa bo res poln vikend. Se pravi, v petek popoldan 9. se zberemo tu v Dobravi, kjer bomo imeli eno posebnost, upam, da nam bo vreme to omogočilo. In sicer načrtujemo glasbeni koncert na prostem z glasbeno šolo Gvido, seveda ob spremljavi sončnega zahoda. Se pravi, na drugem delu Dobrave bomo spremljali sončni zahod, meditirali ob glasbi in imeli nek poseben dogodek. Da ne bo samo pri tem, prej bomo imeli delavnice slackline oziroma hoje po vrvi, tudi ti pridejo, mladina se nekako loteva tega, te spretnosti. In nekaterim je še živo v spominu, nekaterim občanom, ko je vrvohodec bil, ko je hodil iz v mestu, iz ene ulice na drugo ulico oziroma čez glavni trg. No, v soboto bomo se odpravili na Vodriš. Vodriš kot naš grad z najvišjega državnega pomena, tako da načrtujemo ogled gradu Vodriš, voden ogled za strokovnjaki Zavoda za varstvo kulturne dediščine, z poznavalci gradov na Slovenskem, tako da bi nekako imeli strokovno razlago, zgodovine, posebnosti tega našega gradu. Tam bomo postavili tablo, ki bo označevala ta grad, ki bo opozarjala na evropsko pešpot, na hojo. In glede na to, da po tej poti hodijo tudi tujci, je prav, da mi ta spomenik uredimo, da uredimo okolico, da jim damo neke osnovne informacije. V nedeljo pa se bomo odpravili na Rahtel, na drugo stran naših primestnih gozdov, kjer bomo se povzpeli na sam vrh. Prav poseben dogodek pa se bo zgodil 27. septembra, ko praznujemo Svetovni dan turizma in bodo ob tem odprli zeleno okno. Simbolična akcija, ki želi opozoriti občanke in občane, državljane, na določene lokacije, na vedute, ki se ponujejo v naših lepih krajih in jim usmeriti pogled in pa malo tudi dati v razmišljanje, pravzaprav kaj imamo, pa kaj premalo cenimo ali pa ne znamo ceniti. To bomo naredili tu v neposredni bližini kmetije Fišer na robu Dobrave in mislim, da bo tudi to ena od zanimivih točk oziroma eden od zanimivih dogodkov. Ki še bogati ponudbo Dobrave, za katero si ob začetku njenega urejanja niso mislili, da bo tako zaživela. Posebej živ je njen fitnes, ki je bil še 3 leta nazaj deponija odpadkov. Sedaj pa je vedno zelo dobro obiskan in ima vedno znova kakšno novo napravo. Letos pa so se domislili še nečesa. Tu na robu tega fitnes prostora urejamo mlake. Mlake zato, da zagotavljamo nekako lepšo okolico, da zagotavljamo biotop za dvoživke, pa seveda za prostor za meditacijo, za oddih, za neko urejenost kraja. Tu bomo dodali še neke informativne table, neke učne pripomočke, v bližini je šola, v bližini je naselje, S8 in pa ta del mesta, skratka, ljudje v Dobro veliko hodijo, radi hodijo. Mi na turističnem društvu, turistično-okoljskem društvu Slovengradec pa smo veseli tega odziva in to je tisto plačilo, ki ga imamo. Zadovoljni občani, zadovoljni uporabniki in motiv za naprej. V turističnem društvu Slovengradec se zavedajo pomembnosti povezovanja, zato se povezujejo z mnogimi društvi, tudi turističnimi, zelo dobro pa se sodelujejo tudi srednjo šolo Slovengradec in Muta. Tudi v prihodnje bomo to nadaljevali. V načrtu imamo večji projekt, zanimiv projekt. Ne bom še izdal podrobnosti, vendar sem prepričan, da nam bo to tudi uspelo. Letos najbrž ne, ampak drugo leto. Skratka, vabimo vse, ki želijo, ki imajo ideje, ki želijo uresničiti svoje ideje, ki želijo prispevati kraju, da se nam pridružijo, da tudi vložijo svojo energijo, svoj trud za dobrobit vseh nas, vseh občank in občanov, ker to je prvi korak
ali pa eden od pomembnih korakov k prepoznavnosti kraja, k urejenosti kraja. In če bi vsak dodal nek prispevek, bi bil naš kraj zagotovo še lepši kot je. Vabilo je torej izrečeno. Na vas pa je, da se nanj odzovete in glede na izkušnje iz preteklosti, vam prav gotovo ne bo žal, če boste to storili. Črni na Koroškem so otvorili in namenu predali težko pričakovano igrišče z umetno travo na stadionu nogometnega kluba Peca. Prijetno druženje ob sicer izjemno pomembnem dogodku je s polaganjem rim popestril domačin Samo Kozar. Po uradnem delu pa so na novem igrišču tudi že odigrali prve tekme nogometnega turnirja. Ta čast je pripadla mlajšim selekcijam nogometnega kluba Peca, ki so ocenili, da je igrišče full fine. Od začetka gradbenih del do otvoritve igrišča z umetno travo na stadionu nogometnega kluba Peca v Črni pred nekaj dnevi je sicer preteklo kar nekaj časa. Predvsem na račun želje po zares dobrem in kvalitetnem končnem izdelku, a zato je bilo pričakovanje in z njim veselje še toliko večje. Če tudi je igrišče namenjeno ne le klubski, temveč tudi igri ostalih krajanov, pa so potrebo po njem seveda najbolj čutili nogometaši iz kluba. V klubu je bo že skozi vsa leta v bistvu največja želja, da se dobi neko pomožno igrišče, ker je to glavno preobremenjeno. Na njem trenirajo vse selekcije in smo se skozi želeli, da bi dobili neko pomožno igrišče. Zdaj bile so prej opcije, da bi dobili naravno igrišče na spodnjem travniku, ampak to ni šlo skozi, smo se pa odločili, da naredimo v bistvu igrišče z umetno travo. Zdi se nam fest pomembno zaradi dela z mlajšimi selekcijami, sploh pa glede na to, da večinoma v zimskih časih tole precej snega in imamo težave z glavnim igriščem, da dobimo neko alternativo in mislim, da v tej površini, ki jo zdaj vidimo, pomeni nek dober poligon za trening. V Črni se močno zavedajo, da so svojim društvom in klubom dolžni priskrbeti pogoje, s pomočjo katerih bodo lahko njihovi talenti, pa tudi delo in vztrajnost prišli na plano. Zato ureditev novega igrišča sploh ni bila pod vprašajem. Zdi se mi, da je pač potrebno v občini razvijati vsa področja nekako enakomerno. Se pravi od kulture, športa do infrastrukture in to je pridobitev na področju športa. Glede na to, da ima klub v svojih vrstah veliko mladeži, kar lahko vidite tudi danes, se mi je zdelo pomembno in tudi občinskemu svetu, da odobri to investicijo. Investicija je bila okrog 80.000 evrov in verjamem, da je vsak evro upravičen, saj je občina ne nazadnje dolžna poskrbeti tudi za to, da je mladež na igriščih, da se tam razvija njihov športni duh, da razvijajo neko spoštovanje do sočloveka in da krepijo seveda tudi svoje telo. Zato se mi nikakršen denar ne zdi primerljiv s tem, kaj na koncu pridobiš. Pridobiš res takega športnika,
poštenega človeka in zdi se mi, da je tisto, kar največ šteje, da mu tukaj privzgojiš vrednote, ki jih je mogoče v današnjem svetu premalo ali pa jih premalo znamo razvijati. Nogometni klub Peca, ki je bil ustanovljen leta 62, je imel vedno podporo kraja, hkrati pa so domačini nanj zelo ponosni. Nogomet ima namreč poseben status. To ni le šport, s katerim igralci poskrbijo za telesno kondicijo in spretnost, ampak je tudi šport, ki povezuje. Zdaj je bilo še drugač sam nogomet v Sloveniji na nek vrhunski nivo, pa na nek, bi rekel, grassroots nivo, se pravi nivo, ki je dostopen vsem. Zdaj naš klub se vršča nekje v neko povprečje, gledamo v Sloveniji. Moram pa reči, da pač v bistvu glede infrastrukture pa vsega so bili pogoji za delo vedno dobri. Niso vrhunski, ampak so na nekem zavidljivem nivoju, vse zboljšujemo, nadgrajujemo stvari, to igrišče je pač en korak naprej. Podmladek je tako kot drugi, tudi pri nogometu seveda ključen. In videti srečo, pričakovanje, nestrpnost ter željo po igri med najmlajšimi nogometaši ob otvoritvi igrišča, neprecenljivo. Meni se zdi, da je ful fajno. Danes bomo prvič igrali v 11 proti, v 13, pa upajmo, da bo fajno. Kaj je najbolj pomembno da pri tem, da imate zdaj novo igrišče? Kako, zakaj bo boljše igrati na njem? Meni se zdi, da zaradi umetne trave, pa zato, ker je pač primerne velikosti, pa tak naprej. Tekme na novem igrišču so se torej vsi zelo veselili. Kako pogosto pa sicer trenirajo v klubu? Ja, to pa kak dolgo ali kak. Kolikokrat na teden? Trikrat ali pa štirikrat. Očitno je ravno dober in pogost trening tisti, ki jim je vlil tudi samozavest pred začetkom nogometnega prvenstva. Upajmo, da ne bo premoč za nas, ko mi bolj treniramo, oni bolj dolgo, oni pa niso zdaj trenirali, teda bomo videli, kdo bo zmagal. Rezultati pa tokrat niso bili najpomembnejši. Ob odprtju tako pomembnega športnega objekta je v Črni na stadionu prevladovalo predvsem sproščeno druženje staršev nogometašev ter ostalih krajanov, klepet in kovanje novih načrtov ter strategij. Teh je, povezanih s športom, menda še kar nekaj. Ja, sedaj imamo dva razpisa še. Nad strešnico tukaj na tribunah pa obnovo atletske steze. Tako da v tem letu bomo pač poskušali, kolikor imamo razpoložljivih sredstev, dejansko vsaj delno uresničiti tudi ta dva projekta. Vsekakor pa vsako leto veliko uložimo v smučišče, potem tudi v telovadnico. Tudi to smo obnovili, kar se tiče energetske sanacije, pa tudi v druge športne drugo športno infrastrukturo, tako da se mi zdi, da nam dela nikoli ne bo zmanjkalo. Ne na zadnje so keglači tisti, ki so v lanskem letu napredovali ligo više in si želijo tudi druge pogoje, saj morajo sedaj hoditi na treninge in tudi na tekmovanja v Ravne na Koroškem, vendar moramo najti ali primerno lokacijo ali pa ugotoviti, ali to keglišče zmore še kakšno stezo, vendar to je pa že projekt, ki je spet ureden premisleka nekega časa, pa seveda tudi denarja. Ker črnjanska županja večkrat rada poudari, da so Črnjani ustrajni in trmasti, trdno verjamemo, da bodo tudi te, zaenkrat le še želje in ideje, kmalo dobile svojo zunanjo podobo in obliko. V Zlato na Koroškem pač ne gre dvomiti. Da Fauš-Dur ni Fauš, smo se lahko prejšnji teden prepričali vsi ljubitelji glasbe v čudovitem ambijentu v Grajskem parku na Ravnah, saj je bil na sporedu tradicionalni koncert skupine Fauš-Dur. Prekaljeni glasbeniki z Koroške so navdušili in počastili svojo 10. obletnico delovanja. Kako je to izgledalo in zvenelo, pa si poglejte in poslušajte v prispevku. Kdaj ste se nazadnje usedli na koco v parku, na jasen zvezdnat večer in poslušali soul glasbo v izvedbi vrhunskih glasbenikov? Se sliši predobro? A vendar smo bili prav temu priča pretekli teden v Grajskem parku na Ravnah, ko so člani zasedbe Fauš-Dur spet navdušili na tradicionalnem koncertu, ki je bil tokrat ravno v času 10. jubileja njihovega obstoja.
Ja, naša zgodba se je začela popolnoma spontano in sicer iz enega takega koncepta jam sessiona in potem nekega festivala, ki smo ga poimenovali Faušdur. Na tem festivalu smo zbrali skupine, ki takrat niso bile več aktivne in rabili smo v bistvu neko uvodno glasbo in ker smo sami glasbeniki, smo pač rekli, zakaj pa ne bi to sami naredili in potem smo pač kreirali par pesmi in smo na ta način tudi mogli kreirati nek band in v tej fazi je začel nastajati nek zametek Faušdura, seveda v manjšem številu, ampak mislim, da lahko komot rečem, da se je tam Faušdur kot tak začel. Ne. Vsa leta ustvarjanja je težko povzeti, a vendar je zasedba nanizala številne koncerte, ki so paša za oči, ušesa in dušo, avtorsko skladbo in ploščo. In prav to je tisto, kar štejejo za svoj največji uspeh. Ravno ta svež iz ICD-ja bi. Jaz bi mogoče to izpostavila, pa to našo 10. obletnico, da smo res dihali skup, da smo naredili nekaj več, nekaj boljšega kot prejšnja leta, da smo na vse zadnje, naš Dejan, ko je tudi odličen tonc, da je naredil ta naš končni izdelek in naš CD in da ga lahko danes tu predstavimo. Ja, ta CD je sigurno ena izmed prelomnic, to se pravi ena stvar, ki mislim, da je vsak band mora imeti. Mi pa je do zdaj še nismo imeli, sicer smo na YouTube objavili ogromno enih posnetkov, ampak CD je pa le en dokument, ki ga band mora imeti. Zdaj, jaz bi mogoče samo dodal MMS, no. Ja, tudi mogoče isto. Mogoče lahko poveš na to temo. Komad čisto na dnu smo ga naredili z Daretom Kavričem in ravno to, no, tudi to sem jaz imela v mislih, tako da to je tudi nek predstopnja naše 10. obletnice, bi jaz to rekla. In smo se s tem komadom uvrstili tudi na MMS, pa dosegli odlično četrto mesto, no, v glavnem, ampak point vsega, oziroma bistvo je bilo, da smo se res imeli super, da smo se povezali, uživali, da smo si privoščili 2 dni v Portorožo in oddelali MMS. Druženje. Prekaljane glasbene mačke težko kaj preseneti, a vendar zagotovo gre kaj Fauš. Je zdaj to iz ženskega vidika, ali definitivno, ko se punce sproblačimo. Ja, jaz popravljam za drge, recimo. Ja. Recimo, in nam gre za drga na robo in potem je tako ena malo panike, malo smeh in potem letima 2 na odor in fanti mislijo, da smo vse in začnejo špilati in potem je pač spontano. In se nas mimo, na konc povemo, ampak se da vse skozi. Upam, da sam mi vemo, kaj fali takrat. Ja, no. Čeprav so svoj 10. jubilej praznovali že nekaj dni pred koncertom v Mežici, pa so kljub temu pripravili nepozabno doživetje. Jaz bi rekel, da je današnji koncert v bistvu še vedno koncert v sklopu 10. obletnice obstoja. To rekli smo, moramo dati ljudem nekaj pozitivnega. Ne? Lahko bi bil to v regiji, recimo, lahko bi bil tudi kaj slovenskega, ampak nekako nam ta ameriška glasba najbolj zazveni. Zdaj smo seveda uvrstili v ta kronološki pregled nekaj teh sol komadov, ampak repertoar se je razširil. To se pravi, smo šli tudi na druge zvrsti. Še pred samim začetkom smo ujeli župana Tomaža Rožena, ki se je strinjal, da je ta koncert velika popestritev dogodkov na Ravnah. Danes pričakujemo pravzaprav najbolj množično preditev na Ravnah, ne samo najbolj množično na ravenskih dnevih, ampak pravzaprav v celem letu. Faušdur že vrsto let pritegne v naš grajski park kar veliko obiskovalcev vseh generacij in verjamem, da bo danes postavljen pravzaprav rekord oziroma največje število obiska obiskovalcev. Vreme je lepo, kombinacija dnev je tudi takšna, da danes nekaj drugega na ravenskih dnevih bilo, kot je bilo leta do sedaj, tako da res pričakujem v prvi meri svoj dober koncert. Faušdur ima letos 10. obletnico svojega glasbenega delovanja in pa seveda, kot rečeno, več dejavnikov, da bodo ravenski dnevi danes zelo dobro obiskani. Večer se je prevesil v noč, vse se je začelo in zvezde so sijale vse močneje, a ne samo tiste na nebu, predvsem tiste na odru. Prisluhnite! Obiskovalcev se je trlo in odzivi le teh so bili po pričakovanjih izjemno pozitivni. Zelo všeč je, pa veliko ljudi je tudi, tako da je fajn. Fajn je. Ja? Ja. Kaj ti je všeč pri Faušduru? Še ena tako stvar bi rad omenil. Muzika. Veliko pomeni. Muzika njihova. Pa najbrž tudi to, da je koncert pod milim nebom, je to dobitna kombinacija? Seveda. Ja moram reči, da Faušdur že kar nekaj časa spremljam. Glede na to, da je nekaj članov tudi naših prijateljev in seveda navdušeni smo tako nad zvokom, ozvočenjem, vrhunsko.
Dobro je, dobro. Odlična, odlična. Enkrat ne pridem vsako leto in uživam maksimalno. Ob jubileju želijo Falšduru vse dobro. 10 uspešnih let, pa mogoče še želje, kaj mogoče želiš v naslednjih, ne samo 10. Pa rečmo te naslednjih 20. No, želim jim čim več lepi trenutkov, da se bi še naprej družili, tako se v bistvu vse bazira bolj kot na neki prijateljski bazi, pa da se imajo fajn, pa potem uživajo, predvsem pa v glasbi, saj to je v bistvu tisti pravi pomena. Ne. Čestitka Falšduru za 10. obletnico, uradno so praznovali sicer s koncertom v Mežici, teda tudi današnji koncert na Ravnah je del njihovega praznovanja, izdali so tudi CD z Goščenko, tako da so da iskrena čestitka vsem, ki sestavljajo to skupino, želim jim še veliko uspeha, glasbenih užitkov, tako za njih, kot so tudi za nas poslušalce. Takšna pesem in takšen nastop si resnično zaslužita samo čestitke. In ne še enkrat, ampak še 10-krat toliko let. Letos so se v Lundrovem šotoru v Črni zbrali harmonikarji iz različnih krajev Mežiške doline, kakor je že navada ob Koroškem turističnem tednu. Od najmlajših do tistih z bolj dolgim staležem igranja, od tistih z visokimi priznanji do takšnih, ki igrajo zgolj za svojo dušo. Posamezniki in različni glasbeni sestavi, vsi pa talentirani, polni dobre volje ter želje po druženju. Tako je bilo v Črni na srečanju harmonikarjev. V Črni na Koroškem je pred kratkim po vsem kraju odmevalo od zvokov frajtonaric. Ponovno so namreč črnjanski harmonikaši pripravili tradicionalno srečanje harmonikarjev, ki še dodatno popestri dogajanje v času Koroškega turističnega tedna. Brez te pristne koroške prireditve si ga marsikdo, sploh pa domačini, niti ne zna več predstavljati. To potrjuje tudi županja. Črnjanski harmonikaši so pravzaprav podoba Črne na Koroškem. Predstavljajo nas vse povsod in zelo nas veseli, da v času turističnega tedna organizirajo to srečanje harmonikašev, kjer zberajo vse tiste, ki so vešči harmonike od blizu in daleč in poskrbijo za tak prijeten večer. Verjamem, da bo tudi danes šotor poln, tako kot je vedno, in da bodo zvoki harmonike odmevali tukaj po kraju, kar nam je še posebno veselje. Tovrstna srečanja so priložnost za marsikoga in za marsikaj. Zato pri njih ustrajajo tako organizatorji, kot ostali harmonikaši. Ja, čudno dojst. To je fajn, da se družimo, ko harmonika, frajtonarca je le neki. Saj ansambl je dojst, pa lepo špilaj, samo frajtonarca je zakon. Res da, tole, pa na Koroškem ali posod, to je zakon. Igram jo 3 leta, ob različnih prošačih koncertih, čas tudi kam povabljena, pa na koncertih, ko jih ima moj učitelj. Kaj pa takšna srečanja, kot je današnja, s kakim namenom se jih udeležiš? Ja, tudi da pač izgubim tremo pred težjim tekmovanjem, pa tudi da se predstavim še drugim. Dobro razpoloženje ter veselje do glasbe in igranja pa se kot val prenaša od nastopajočih tudi na obiskovalce. Zato ni čudno, da smo od sogovornikov iz publike slišali samo pohvalne besede. Ja, zelo v redu, ker gledajte, mi že več let se dogaja v Črni to srečanje in včasih smo ga pripravljali ali pa je bila prireditev tam na sredi Črne. Zdaj v zadnjih letih pa se to dogaja v šotoru, kar je moče še boljše ali pa tudi ne. Odlično. Ja, mi so že super, mi Žičani tudi.
Vse so v redu, še ti Ravnčani. To so pač mladi, ko še niso tak navajeni igranje, samo so pa kaj v redu. Fajn daja je, fajn, res lepo je za gledati pa poslušati. Ja, no, bo kar. Je v redu. Bo. Pa jim je bil kdo še posebej všeč? Pogladiča, če bo špilo, ne vem. pa so drugi tudi v redu. Ja, drugi so tudi v redu, ja. Samo prej oni, ko jih je več bo, tisti so mi bile najbolj všeč, ali? Tisti si mežiški, ali? A mežičari so tisti bile, ja. Fajn so bile, res da. Ma ne, mi navijamo za vse. Mi gledamo tiste pove, ki pač in dekleta, ki pač znajo nekaj narediti, ki nekaj izvabi iz harmonike in je nam všeč to. Nimamo pa svojega favorita. 10 skupin in posameznikov iz krajev od Raven na Koroškem do Črne, starih med 12 in 70 let, nekateri tudi z visokimi priznanji z evropskih tekmovanj, se je na srečanju v Črni predstavilo pred številnimi gledalci in poslušalci. Vsak med njimi piše svojo zgodbo. Skoraj vsaka izmed njih pa se začne s stavkom: harmonika mi je bila položena že v zibelko, oziroma harmoniko igram že od malih nog. Ne verjamete? Prisluhnite. Ja, meni je harmonika čudno doj spomeni. Špilam že od malega, res od 7. leta, te si mi še starši kupili, no zdaj pa harmonkarje špilamo že odkar. Se, mislim, že 20-30 let, veda jaz bom že tudi počas 80, če mu čako, no, mislim, pa le pravim, da že kar dolgo špilamo, pa se fajn imamo. Ja, harmonika me spremlja že od malih nog. Pri hiši so bile ne stare harmonke, pa sem se sam začel učiti, pa z leti pa se pa nekaj naučiš. Zakaj radi igrate harmoniko? Ja, ne vem, to me je že od malega, bi rekel, v krvi, no, ne vem, ker mi je všeč. Kaj pa takšna srečanja, kot je današnje, zakaj recimo se jih udeležujete? Ja, to je pa prijetno, da malo muzikanti tudi skup pridemo. Mi smo iz Mežice, pa gremo v Črno špilat. Ko imamo pa mi kako pridnitev, pa oni pridejo k nam, pa se družimo spet, da je. Če tudi se na prvi pogled zdi, da diatonična harmonika oziroma frajtonarica med ljudmi, predvsem mladimi, nima več veljave kot nekoč, pa nas je Rudi Pogladič opomnil, da temu še zdaleč ni tako. Jaz se spomnim, ko sem bil jaz 10-15 let, taj so, ka so pravili, ka špilam, pa vse sorte, zdaj pa ima veliko veljavo. Zdaj se vidi, da tam mladi kejk prešpilajo, kejk tam, pa ne moreš verjeti, res. Z njim se, kot kaže, strinjajo tudi ostali glasbeniki. Ja, mislim, da frajtona se malo zmeni večjo veljavo, tudi med mladimi. Ja. Kako frajersko pa se zdi mladim, da imajo med svojimi prijatelji izjemno harmonikašico? Ja, ful je zanimiv, zdaj je tudi bolj modern grato, pa pač češim je. In če velja, da na mladih svet stoji, bomo torej še dolgo igrali, peli in plesali. Tudi ob zvokih frajtonarice. Predzadnji dan letošnjih ravenskih dni je na glavnem odru zaznamoval nastop večno aktualnega glasbenika in pevca Magnifica. Kasneje ga je na odru nasledila prav tako izjemno priljubljena skupina Tabu, publiko pa so ogrevali še mladi One Plan ter edinstven slovenski party band Scorband. Tako so imeli Korošci zelo dober razlog, da zadnje avgustovske sobotne noči niso prespali, temveč so jo preplesali. Ravenske dni 2016 so v dobrem tednu dni zaznamovale kulturne, športne, družabne, predvsem pa zabavno-glasbene prireditve, zastavljene tako, da so zadovoljile še tako zahtevne in, kar je še pomembneje, raznolike okuse obiskovalcev prireditev. Tako tudi sobota v tem pogledu ni bila izjema. Naš prvi cilj je bil pokrit čim bolj širši spektr publike. Drugi cilj, ki smo ga zasledovali, pa je seveda pokrajiti kakovosten program, kakovosten na vseh nivojih, tako glasben kot ostali program, ki je bil zraven. In na tem glavnem modru pa seveda same superlative. Ne? V bistvu smo se zelo dolgo trudili, da smo sploh dobili plavi orkestar. Vemo vsi, da ne izvajajo veliko, da ne igrajo veliko krok, ampak k nam so prišli. Danes pa seveda alfa in omega slovenske glasbe, za moje pojme, Magnifico in pa kot support program Tabu, tako da tu ni kaj za zgrešiti. Tako so tudi obiskovalci, ki smo jih zmotili med koncertom, dali vedeti, da se imajo preprosto fajn.
Prišli so sicer z različnimi pričakovanji, različnimi željami, a hkrati so vsi povedali, da uživajo in da je zabava ta prava. Ja, one plan. Pa magnifiko, pa ta bo tudi vsi. Ja, itak. Napolno. Ja, pač muzika, to itak. Odlično. Prijetno. Zakaj? Jaz pa jih so. Meni so ful dobro. A super je. Zakaj? Ne, muzika fajn. Je vredu muzika, kaj pa magnifiko? Ja, tudi magnifiko, pa tudi vredu. Ja, ja. Tak, mešano. Mešana žal, tako je njegova muzika. V redu. Vredo? Ja. Kaj vas je še posebej pritegnalo? Muzika, koncert, magnifiko. Pohvaliti pa je potrebno potezo organizatorjev Ravenskega zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti, da na glavni oder povabijo tudi mlade, še ne tako uveljavljene, a zelo perspektivne koroške glasbene skupine. Vredno ne le pohvale, temveč tudi posnemanja. Jaz osebno zasledujem, tudi moj sodelavc Tadej Breznik zasledujem to logiko, da je potrebno dati domačim skupinam možnost igranja na velikih odrih. Imamo veliko, ne samo skupin, ki preigravajo, bom tako rekel, rock glasbo, imamo zelo veliko ansamblov mladih, kar me zelo veseli, mene osebno. Na vseh, bom rekel, nekih veselicah in podobnih dogodkih dajemo priložnost tistim, na teh velikih odrih in obstranskih oziroma ostalih koncertnih zadevah, pa predvsem tem koroškim bendom. In te priložnosti so se razveselili tudi člani skupine One Plan, ki so že uvodoma ogreli publiko. Pripravili smo jim nekaj svojega materiala, predvsem pa jugorok, ker to imajo koroška mladina rada. Pa je doma pred znanim občinstvom igrati lažje ali težje? Težje je igrati pred domačo publiko, vse te vsi poznajo in pričakujejo nekaj od tebe. Pa tudi ne bo šlo v pozabo, če boš kje kaj narobe zaigral in... Zagotovo pa ni bilo težko na oder stopiti našemu legendarnemu glasbeniku Magnifiku, ki nam je že pred koncertom zaupal, da so ga na Koroškem lepo in toplo sprejeli. Seveda pa ga je navdušila predvsem koroška narava. Odlično se počutim, šli smo pogledati tam proti Mežici, v ene hribe, gor neko, na, neko to domačijo, to eko bio. Kjer sem prvič v življenju videl peco, mislim, pokazal sem mi impozantno, zelo spok za enega šiškarja, ki to redko vidi. Še dan prej je pevec nastopil na sprejemu slovenskih olimpijcev, a glasbenega programa za Korošce ni posebej prilagajal. Nisem prilagajal za različne priložnosti. Upam, da kadar me pokličejo, da vejo, kaj bojo dobili, da ne rabim zdaj peč neke nove torte. Tako da je v resnici nikakšne velike razlike. Nekateri ga označujejo za kavboja, šansonjerja ter hkrati balkanskega kameleona. Kaj od tega pa smo videli tokrat? Ne vem, klasičen repertoar, ki zajema moje starejše stvari, novejše. Vse skupaj je postavljeno v en kontekst, ki ima nek rap in glavo. Uro in pol dolg šov Magnifico z bendom. In izbor je bil, kot kaže, popoln. Obiskovalci so se zibali in noreli, peli in plesali, ploskali in se smejali. Skratka, prava koroška gavda na in pred odrom. Zato verjamemo, da bodo tudi glasbeniki svetovnega kova na Koroško radi prihajali in se še raje tudi vračali. V Črni na Koroškem je pred dnevi potekal tradicionalni šahovski turnir posameznikov v hitropoteznem šahu. Gre za največji šahovski turnir na Koroškem, ki se ga udeležijo tudi posamezniki iz ostalih krajev Slovenije. In kot smo se lahko prepričali sami, je šah izjemno priljubljena igra, ob kateri se igralci družijo, sproščajo, pa tudi zelo resno pomerijo svoje miselne moči in sposobnosti. Šah. Nekateri ga uvrščajo med športne discipline, drugi med miselne igre, vsi pa se strinjajo, da je igranje le tega izjemen trening za krepitev možganskih celic, ki ga zares obvladajo le izjemni mojstri. A za veselje in krajšanje časa ga igrajo mnogi.
Črni na Koroškem je tako domač šahovski klub ponovno pripravil šahovski turnir v hitropoteznem šahu. Ja, v Črni vsako leto ob zaključku turističnega tedna v nedeljo, zadnjo nedeljo organiziramo šahovski turnir, to že kar zdaj vrsto let, tudi na tem prizorišču. Danes se turnirja udeležuje 56 igralcev iz Koroške, Štajerske, tudi v drugod, tako da imamo tako lepo druženje ob igranju šaha. Med udeleženci, ki so svoje šahovsko znanje merili v gostišču Drofelnik, so bili tako moški kot ženske, mladi in nekoliko bolj izkušeni igralci, rekreativci in tudi zelo uspešni šahisti v državnem ter evropskem merilu. Šah igram približno eno leto, pa pri tej igri me pritegne veselje mi je igrati šah. Se večkrat udeležuješ takšnih turnirjev, kot je ta današnji? Ja. Zato, ker mi je doma ponovat dolgcajt. Ja, šah igram že približno 3 leta. Šah mi je všeč, ker zraven moraš razmišljati, je zanimiva igra, pa tudi razvijaš si možgane. Hodim na državna prvenstva, na te cikluse in šolske turnirje, občinske turnirje in regijske, pa bila sem tudi na evropskem prvenstvu. In tvoj najboljši rezultat? Na državnem prvenstvu sem med 10. Tukaj te cikluse pa igram za sprostitev in za treninge. Ma, jaz igram šah, rečemo, zadnjih 10 let, prej ga nisem igral 35 let od osnovne šele naprej, zato pač, ker ni bil interes, šah ni bil neki zdaj, samo zdaj pa vidim, da se spet mladina veliko že ukvarja s tem, tako da upam, da mi še lahko dolgo gre. Med pogovorom šahisti pa smo pogosto naleteli tudi na opozarjanje, na pozitivne učinke, ki jih igralci pripisujejo tej kraljevski igri z dolgo tradicijo ter visoko ravni organiziranosti po vsem svetu. Ja, vidim, da zdaj bom rekel, veliko prevladuje ta demenca in to je taka miselna igra in mislim, da to starejši podaljša mogoče malo življenje, da so bolj bistri kot pa ne. No. Na tem turističnem tednu v Črni vsako leto radi hodim in tudi se vidi, da je veliko igralcev, zato pa, če bo le zdravje dopuščal, naslednje leto se vidimo. Zagotovo je tudi to razlog, da v šahovskem klubu Črna toliko časa in truda vlagajo v igro, njeno prepoznavnost in razširjenost ter seveda šahiste same. Čez leto imamo tudi različne aktivnosti. Najbolj pomembne so igranje članov vsak ponedeljek v klubu. Potem imamo tudi šahovski krožek za osnovnošolce, udeležujemo se različnih tekmovanj po Koroški, tudi drugod. Igramo pa tudi v drugi državni ligi šahovske zveze Slovenije. Je pa njihovo prizadevnost opazila in posledično pohvalila tudi črnjanska županja. Šahovski klub pod vodstvom Mitja Praniča je izredno dejaven tukaj v naši občini. Šah je miselna igra, veliko ljudi imajo v svojih vrstah in vsak teden se dobivajo in v šahovski sobi, ki je v prostorih občine, tam res poskrbijo za tako druženje, pa ne nazadnje za razvijanje te igre. Tako da smo letos tudi nabavili ta vrtni šah, ki je sredi kraja. Lahko vsak se poskuša v tej igri, jaz znam postaviti figure, pa tudi kako potezo, vendar šaha pa res nisem igrala nikoli. Pa tudi to srečanje, ki se bo odvilo 3. septembra na Smrekovcu, bo zdaj že drugo, nameravajo ga razvijati kot tradicionalno, tako da je tudi šah postal pomemben šport v našem kraju. Na papirju velja šah za precej enostavno igro s preprostimi pravili in spoštljivo tradicijo, a v realnosti je seveda popolnoma drugače. Tako kot v življenju nasploh. A kot je nekoč zapisal Izak Asimov, v življenju se, za razliko od šaha, igra nadaljuje tudi po šahmatu. Zdi pa se, da se je vsaj druženje, če ne igra, nadaljevalo tudi po koncu šahovskega turnirja v Črni. Na Prevaljah se pričenjajo jubilejna 30. jesenska srečanja, ki z visoko številko kažejo na konstantnost tega dogajanja, ki pa vedno seboj prinaša tudi novosti. Kažejo na konstantnost, čeprav so v teh 30. letih se je marsikaj spremenilo. Od začetka so bile to prireditve take in drugačne. Dodajamo
vsebinsko nove zadeve, hkrati pa stojimo na tem, da so jesenska srečanja festival športa, zabave in kulture za vse generacije. To je vsebina, v kateri dodajamo razne nove vsebine, nove poglede, nov način, ampak koncept ostaja tak za vse generacije, različne stvari na športnem, kulturnem in zabavnem prizorišču tega, kar vsi pač rabimo. Pri pripravi teh srečanj so nosilci je občina Prevalje in vsa društva, športna in kulturna društva občine Prevalje. Za posamezne prireditve, kot so Kmečki dan, skrbi sadjarsko društvo, vsa ostala društva na tem področju, za zabavni del skrbi tudi letos, tako kot zadnjih, ne vem koliko let že, Vabo. Zabavne prireditve bodo 3 dni, četrtek, petek in soboto na stadionu, medtem ko smo Kmečki dan predstavili v bolj avtohtono okolje za to prireditev, za to tombolo, telečjo pa za štehvanje na Kozovc, na Poljani. Upam in pripričan sem, da bo tudi na Poljani obiska veliko. Tako kot ga bo prav gotovo na ostalih prireditvah, saj prinaša obisk nekaterih izmed njih za nas veliko koristnega. No, prireditev Dan zdravja in humanitarnosti, to je v sredo pred tem zabavnim začetkom, kjer imamo letos novost, nordijska hoja s Petrom Ajdič, ki nam jo pomaga organizirati lek. To pomeni, ljudje bojo lahko aktivno preživeli ta dan pod strogim in nadzorom olimpijske tekmovalke in dobitnice medalje na zimskih olimpijskih igrah Petra Majdič, ki se zdaj aktivno ukvarja s to nordijsko hojo, hojo za zdravo življenje. Hkrati bodo celko prireditev in možnosti preveriti, kakšno je stanje vašega telesa ta dan, razne meritve na sveti različnih profesionalnih inštitucij tukaj v družbenem domu na Prevalje, tako da ta dan bo sigurno zelo zanimiv dan. Podelili bomo tistemu, ki je sodeloval v anketi za mobilnost oziroma pripravo strategije razvoja prometa v občini Prevalje v sredo brezplačno električno kolo. Tako da bo kar pestro, seveda pestro bo tudi v zabavnih prireditvah in pestro bo v soboto na Krajevnem memorialu in tudi na Uršli gori, kamor so povabljeni Prevalčani in drugi. V soboto lepo vreme bo, tako da je smiselno se udeležiti potem naslednjo soboto pravlična vas Leše, ki se je izjemno dobro prijela z različnimi prireditvami živžavom za otroke in starejše. Šport, zabava, razvedrilo in kultura. Vse je združeno pod eno skupno streho jesenskih srečanj. Kako pa je vse to pravzaprav nastalo? Jesenska srečanja so se pravzaprav rodila iz kulturnega dogodka in v bistvu pred 30 leti je šola imela dan otroškega veselja s kulturno prireditvijo otrok in iz tega ven se je razvil potem krojačkov dan, iz tega ven potem pravlična vas Leše, če ne ravno med tednom, ampak to gre za sobotni dogodek. Ampak v bistvu jesenski srečanj je, da je poskrbljeno za vse generacije, da je poskrbljeno za zabavo in pa za kulturne prireditve, sicer ne ravno tiste najbolj resne, ampak recimo kake take lahkotnejše stvari se pa vedno najdejo, vedno je pa v ospredju ena gledališka predstava. Zdaj zadnje 2 leti ni žal ljubiteljske kulture, ampak imamo pa zato eno izmed profesionalnih takih udarnih gledaliških predstav. Morda bi izpostavila še čebelarsko društvo, ki se res vključuje vsa leta. Pridni so sadjarji, potem pa prvi smo bili na Poljani, ki smo pričeli z štehvanjem in ta koroški običaj negujemo in ga želimo še iz leta v leto bolj izpostaviti, da se korošci zavedamo te nesnovne kulturne dediščine. Celotna vrednost jesenskih srečanj je okrog 70 000 evrov. Manjši del pokrije občina iz proračuna, del se krije z gostinsko ponudbo, organizatorjem pa uspe pridobiti tudi številne sponzorje, brez katerih tako bogatega programa prav gotovo ne bi bilo.
Številka 30 pa kaže na to, da so se na Prevaljah odločili pravilno, zato vse vabijo, da se jim na dogodkih pridružite. Družba Simetal Ravne je podpisala pogodbo z avstrijskim podjetjem Ebner za dobavo nove kombinirane kontinuirne peči in obnovo obstoječe peči v valjarni Profilov, za kar bo ravenska družba namenila 4 milijone evrov. Nova peč bo omogočila povečanje proizvodnje valjanih izdelkov za 5000 ton oziroma 15 milijonov evrov, prinesla pa bo tudi 8 novih delovnih mest. Na ta način bodo v ravenskem metalu lahko zadovoljili povpraševanje najzahtevnejših kupcev, predvsem energetski in naftno-plinski industriji, ter povečali vrednosti prodaje za približno 8% glede na leto 2015. Drage gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse v pregledu koroških dogodkov. Ostanite na kanalu Koroške televizije še naprej, našo oddajo pa boste lahko ponovno spremljali prihodnji teden ob istem času. Če ste kakšen prispevek za nazaj zamudili ali pa nas samo radi gledate, pa so vam na voljo naše arhivske oddaje na našem YouTube kanalu. Šolarjem želimo uspešno leto, vam pa prijetne zadnje tedne poletja. Pa nasvidenje.